Se pravi, potem se moramo kaj bati te naše zadnje ure, ali kako je zdaj s tem? V kakšnem smislu to vidiš ti? Ja, ne, jaz pravim tako, da se nam ni treba bati. Če imamo čisto srce, oziroma če imamo kolikor toliko, bom rekel tako, bolj laično, mirno vest, ne vem, kako drugače bi rekel, mogoče bi mi pomagal lahko, ampak ni tu nič strašnega. Takrat, ko človek umre, pač umre in duša gre ven iz telesa. Meni je zmeraj bolj fascinantno in grozno mi je izgledalo gledati tiste ljudi zraven pokojnika, ne, ko je umrl. In če jih je bremenila kakšna stvar ali pa če so imeli kakšno zamero do tega človeka, takrat je to izgledalo grozno. Če pa ne, če pa bom rekel, so prišli ti ljudje se poslovit pokojnika, ne, da so pričakovali smrt, ne, je izgledalo pa to tako, bom rekel, kot nek prehod od tukaj na oni svet, k Bogu. Dobro, ja. Ker zdaj imam občutek, da v tem obdobju, v katero smo prišli zdaj, da ljudje imajo kot neka vrsta teror zdaj pred tem, ne? Zdaj, morda se prej niso kaj preč spraševali, da bo morda pa treba tudi umreti in tako, no, iti z tega sveta. Ja, tako je, ne. Moje mnenje je tako, da ti ljudi, ko enkrat daš pred dejstvo, ne, da jih nekaj začne ogrožati, potem jih začne grabiti panika. Še posebno tiste ljudi, ki so zelo navezani na ta svet, materialni svet, govorim, ne. Zdaj, če pa ti nisi vezan toliko na ta svet, pa jaz ne vem. Vera naša uči, da ne smemo biti navezani na ta svet in da moramo živeti s tem, kar imamo, in tudi sprejemati. Ne, da, ne vem, lahko tudi jutri zjutraj jaz se ne bom zbudil, ne, ampak moramo biti vsi na to pripravljeni. Ne, vsi, ki z mano živijo, morajo biti na to pripravljeni, ne samo jaz.